Mi imamo nekje 13 hektarjev vinograda, tu se pravi 55 tisoč trt in vsi se trudimo, da predelimo čim lepše grozdje in da naredimo polje čim boljše vino. Tako da imamo v kleti približno 90% vrhunskih vin, kar je malo kakšna kleta v Sloveniji. Se pravi, s tem smo tudi dosegli visoko kakovost in smo tudi na raznih ocenjevanjih zelo dobro ocenjeni. Se pravi, lani smo bili v Radgoni vinar leta. Letos sem bil zelo blizu vinarja, smo vseeno dobili dva šampiona, dve veliki zlati pa 20 zlatih medalj. Tako da vina imamo kar, se trudimo, 365 dni na leto moraš biti v kleti z dušo in srcem, da narediš take vina.